Hei, Andraș, să ne vorbim. Dan vă spit în tak mal drăgăciun dan. Bistu Andraș prăznuie rostni dan. On teha, si cer ne vede, am dan spre senitu. Zmano se diluie și nija, tec de hoala. Pa se vede o peri auto pica si. Presenitul ha bomo z njegovim najljubšim avtom. Mislim, da bo zelo vesel. In pol ha čaka še taken manjši izziv, če bi si ha v prihodnosti rit zaslužil, mora dokazati s čiščenjem tega avta. No, ampak Andražev najljubši avto ni tale Ibiza tukaj. Ampak tale bila zverina tam zadej. Tle je moj partner in crime, fokus je parkiran v garaž, zdaj pa riva pa Andraža, ker neč ne vi, a ne? Upam. Ej, Andraž, se ne boljši. Pa vidi, da se da ne boljši. Ne, hitata se. Ne, se nije, to je samo slučajno. To je samo makita. Samo slučajno je v moji garaži. Če bi jaz danes zjutraj vedel, da se bo meni to dogajalo, najbrž ne bi spal. Se to je point. Tako pa sem, kot dojenček. Najbrž najlepši del avtoceste. Jep. Zdaj smo se z Jurijem pogovarjali, da se tega ne moreš naveličati, no pač res se ne moreš tega naveličati nikoli. In da vidim ven za rojstni dan zrihta ta sanski avto, pa... Aj, lahko spod kaj boljš, ne? Po moje ne. Sem te čakaj in izziv. Ti boš mogel dokazati, da si ga res zaslužiš. Pač res zaslužiš. A za zmeri? Kukor da to že ni dost dober, gremo mi zdaj po južbi v Bozanci, kjer so tuneli. In kaj narediš v tunelu s takim avtom? 3-4 zdaj. Z naslednjo direkcijo podreta, tako da nijem pojma, ampak vidim, da je še en tunel pred nami. A pa tega je hudo, kaj je samo avtocesta? Ne, v bistvu mi je čisto sen, lahko bi tudi sam v garaži sedel v tem avtu. A sej, grem stav, da se tudi med vami siguren kdo najde, ki bi se lahko istovetil z mano, pa mu je Focus RS res nadsanski avto. Tako da, jaz mislim, da me razumete. Torej, kaj imaš ti rad, poleg neže pa avto? Čist avto. Zdaj ti je pa že jasno, a? Ne, še zmer mi ni jasno, kaj, mislim, vem, kam gremo, ampak... No, evo. Tam bo šel. Ok. Boš pa naprej zvedel. Ok. Andraž rad puca avte. In zdaj ga boš pucal. A tega? Veseljem. V bistvu bova predstavila neke top 3 izdelke podjetja operiauto.si. Kaj priporočajo za poletje, tudi kaj mi dva priporočava. Ostalo ste pa že videli. Tukaj vsak bomo začeli pri Feltnah in to je Gion Iron, ki v bistvu raztopi te zavorne delce in se obarva vijolično, ker reagira, to ne pa itak samo šeč. Naslednji korak za platišča je pa tale velika krtača za vmes med tele spokse, čopič za medvijake, pa tale krtača za gume pa v bistvu
Če mi bo ratal priti tukaj noter, bom pa še koloteke spucal. Lepa akcija. Če ste kdaj na svojem avtu opazili kakšne rjaste pikce na zunanjosti, potem je tale Gion Iron lih ta prava stvar tudi za tole. V bistvu samo pošpricate po laku, tam kjer vidite pikce in potem samo počakate, da se v bistvu obarva vijolično in dejansko raztopi to rjo. Avto je opran, zdaj pa samo še čas, da ga posušiva. Ta končni detalj oziroma te malenkosti, pa tukaj še aplikator za pneumatike. No, zdaj sem se pa končno opogumil po temle pranju, da v bistvu sem tudi malo k sebi prišel končno, da sem dejansko dejal, da se to zares dogaja. Kaj ne rečem, Primož, spet si me presenetil 100%. Najlepša hvala pa tudi operiauto.si, ki so nam posodali tega Focusa RS za par nepozabnih minut. Za skrito sodelovanje. Ja, zdaj pa upamo, da se še kdaj srečamo, pa mogoče tudi s tole zverino tle zadej. Zdaj pa gremo pogledat še malo noter v tole trgovino, ki je v bistvu čist nova, pa da vidimo, kaj vse imajo noter. Se v bistvu mi je Primož zdaj povedal, da je on to že prej posnel, ampak vse je to dvakrat ni problem. V glavnem, jaz se tle not počutim, kot v raju, lahko bi bil po moje cel dan zaprt tukaj not, pa mi ne bi bilo dolg čas. Lahko potrdim jaz. Definitivno. Zdaj pa, to je to, se vidimo v naslednjem vlogu, pa naslednji verjetno ne bo presenečenje, ampak bom vedel. Tako da... Pa, če bi radi kaj kupili, bomo dal link spode. Ja, lahko naročite, lahko pridete iskat, so tukaj v Trzinu, v industrijski coni. Res ima dobra tabuli ponudba, tabuli pa dobre cene, vse. Veliki izbere, tako da se vidimo v naslednjem vlogu, če še niste subscribali, zdaj je ta prav čas. Čau. Kar daj. Pa še zadnjič, predne se posloviva.